je Jan. Jan želi vrhunsko zdravstveno oskrbo za svojo družino. In edina stvar, ki jo jemlje bolj resno od prostega strela, je zdravje njegovih otrok. Zato njemu in njegovi družini pomagamo, da lahko hitro in enostavno dostopajo do specialistov in zdravljenja, tudi brez napotnice. Saj jo lahko pridobijo preko svetu na daljavo z osebnim zdravnikom Halo Doktor. S članstvom v programu Generali Zame pa tudi prihranijo. Zavarovalnica Generali. Sviža banana je stisna tvigi programa. Oplata kumi.